Predstavitev vozila Audi Q2, letnik 2020 z 51.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, to tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet, ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet, ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, tudi odlično ohranjen, nepoškodovan. Pneumatika in platišče spredaj desno, v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2019, 6,8 mm profila. Prah na desni strani, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče zadaj desno, tudi v odličnem stanju, platišče ima minimalne površinske praskice, pneumatika pa je letnik 2019, 6,4 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, vozilo ima tudi predpripravo za vlečno napravo. Pneumatika in platišče zadaj levo, v zelo dobrem stanju, platišče ima minimalne površinske praskice, pneumatika pa je letnik 2020. Še 6,7 mm profila. Tudi prah na levi strani je odlično ohranjen, nepoškodovan in še pneumatika ter platišče spredaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019, 6,5 mm profila.